da prekinjamo, tu še je vedno klobuk črni, če želite, evo, za honorare, kar dajte, muzika je odlična, izvolim. Ja neče, jaz sem si rekel, da če, bi, če mi bo Adi dal kaj gnarjev klobuk, bo naj njegov komad zaigral bolj, ne? Samo, ne bom še te takoj, da te zamora Adi čakati, da sliši moja interpretacija njegov komada, ne? Thank you.